To je bil, ko sem bil dobro zgledal, ker so bila prvorjateljc od kolega, ki je že pokojni, ki je rasel tam čez Savo, ki se gre v Kropo. In ko sem mu Radovelj sklesel, pa sem ga imel dvakrat Savo, so me vprašali, kje sem tak dren dobil, sem rekel, če bi ga znali očuvati, ga lahko valuturistem kazali. Ne? Ja, to pa res. Ja, ne, res, ne, ker to ga, v Sloveniji ga ni več. Ne? To mu ga boljš, da bi biti s tem, da ste ga še vi obdelali. Ja, no, to je bilo takrat leta 2002, ne, ampak če vzamete ta dobrina, dren je tam na svet gor, ki so ne 100 let stari, ali pa 200, so takole, da je topla dobrina. Koga je pa pol to moglo biti to, staro? Ne, ne, se pravi. Sam, ko sem na sredo prišel, sem se zavedel, da sem saj po 400 letih prvi na tistem jezde, noben ni mogel do kaj priti. Do Sardina. To so take zgodbe. Recimo Macesen iz Špika. Oni imajo eno tako zgodbo, da je očak Špik imel tri sinove in da je šel od doma, da so se tako grdo vnašali sinovi, so tle odzad, ne, da jih je tako kaznoval, da so postali stranski vrhovi Špikove skupine. Aha. Ja, to imajo domačini to, ne. Je pa res, če se tle odspoje... In to se zavi v tamo cesne zgodbo to napravili. Ja, ki je ta čist izpod Špika. To so te stari cesni. Ker pa Špiku je zanimljiv to, ker stojiš pod severno steno, da vidiš vrh. To so zelo redki. Redke zvore, da iz vznožja stene vrh vidiš. Z katerih dreves pa najraj delate? Kjer je najlepše za oblikovati? Jaz imam tlele, imam čez 60 vrst naših domačih sort. Ne? O, da, to je orh, to je tale primorski hrast, to je orh, to je bel topol. A škake je slive, jablane, to tudi kaj se dela? Ja, jablane imam, pa tole je ringlo, pa tistem, sta bila dva, taj ras v Jaršah, me je en kmet klico, da ga more posekati. Mo je bil na poti. Ja, ni bilo drugače. Pa... Ja, kako pa to, vi dobite deblo? Hlod je, navada. Hlod, pol pa si zamislite... To je moje razmišljanje, no, tu tem. Ena je moja zgodba, mislim neki. No, tle je tako razmišljanje, da ko živimo, smo včasih rad trdno na tleh, včasih bi pa del brez teže, ne? Tako razmišljanje. To sem pa enkrat na Vršič bil, je kaj ajdovska dekeljca v Julicih, ne, in me je to pogrel, ko so plezali po obrazu, na vrh so veliko šotor postavljali. Aja. In sem pol naredil ajdovsko dekeljca, pa to je pa krn, sem tudi klesal pod krnom, ne, desetkrat, je pa, oni imajo pa padli, da je padli vojak vrh krna, ne, nos krna je vrh. Ja, se tako zgleda, ja, ko en nos. Ja, leži ja. Na hrtu leži in odkar so bile tista neurja, pravijo, da se je smeh začel držati. A ja? Da je boljš vole, da ni žalost. Aha. Je mi dal. To je tako razmišljanje, da tudi če ne prideš na vrh, kjer si zmeri ne, manjši, čim višji prideš, da lahko nasred čist normalno živiš, brez problemov. Ja. No, to je pa jablana. To pa je jablana. Stara tudi. Pod to je še ta star Milčinski, na pust hodu in v Lukovcu. Oče, tako je napisal Butalce. In to je pa zgodba kaj? To imam pa vsak let. Sveta družina. Ja, vsak let imam eno stvar, že 10 let za Avlo onkološkega inštituta sklešem, za tiste ljudi, ki takrat čez praznike hodijo na onkologijo. Ne? In tukaj je ena pač en tako razmišljanje, da so
različne poti, da prideš, pa da iščemo poti. To sem, ker sem prvič sklesel, je tisti župnik rekel, prav bova videla, če, bojo, če ne bo narobe. Sem rekel, no, če pa, bo, če pa na ojo hotel imeti, pa pokličte, pa bom prišel iskat, no, ampak da je leta se glih 10. obletnica, tada, konc leta, ta desetič, da to naredil, roke. Je tako fajn roke držine. Ja, ki nam pomagajo preživeti, da, da še zmeri obstajajo neke roke, ki ti lahko kaj pomagajo. Ne. Če si že na tleh, da, da ti vse ja, nekaj pomaga. Da ti saj, ne imaš saj občutek, da imaš možnost pomoči. In to je ena stara tema, kar me to obdobila. Pa tako razmišljanje, da imamo, dokler smo otroci pa mladi, imamo še obraze, pa pa maske postavljamo. Aha. Je pa recimo magnolija, ki je padla, takrat, ki je bilo v arboretumu vihar. To zdaj par let nazaj. Ja, sem šel, kaj se z direktorjem poznava, pa je rekel prav, krčte, vzete. No in to so, to ta magnolija, to je celo podrl, ni več. Tlele je recimo en, tega sploh poznal, nisem rogovilar, tam, ki primaš hlod, ima tako ostro ljubje, da se porežeš po rokah, da ne moreš... A ja? Ja, sem parijal pa na hotu, na, v avto nesemo pa porezane roke. Zanimivo. Ja, no to je kavkaško rešek, tudi z arboretoma, to je marevca, to sem pa... je pa tale divji kostan, sem pa razmišljal, kad naj pogrel, ta beseda demokracija, ne? Da je sicer zelo lepa beseda, ampak če imaš roko kapitala, je, je skoraj nemogoče, da bi se drugače obračal, da tle pa probajo gor zvest, pa ni več prostora. Ja. To so take zgodbice, ki ti dajo pol mir. No, to je pa recimo bezek bil to, kde je navadni bezek. Ojoj. Ja, pa je zanimiv, ne? Če tle pogleda človek, ta lukna, ki jo ima bezek, je samo toliko debela, kot kar v mladem. Aha. Ni nič večja, ne? Pa je bilo tak, je bilo se polno. To tisto, kaj je tista, kao neka pena not. Ja, ja, stržen je noter, ne, mehek. Ja, a v tak debelem dreves je tako še male, ostalo bo se pol les rata. Rasno, no, to pa res zanimivo. Taj rasel volan z Dolin, pa me je porjalno klical. Če glačem, sem rekel, se vede, ne, če je. To je pa recimo Črni bor, ki je cel življenje gledal iz klifa na debelem rtiču na naš morje. Pa me pa morje to korenine spodžrl, da je da se je posušiti začel, so ga poseka. Mm-hmm. In sem glih takrat dol prišel. To so tri srca, tle je še za napolniti, tle je par, tam je pa družina, ne, tako da... Tako je, da je nišlo, ne. In ta, ta recimo, tale kos lipe je čist ne, nenormalna, kot lipa je trda, kot orh bila, pa barva je čist drugačna, je rasla pa na Blejskem otoku. Pa so vam dali dobro mest. Sem razstavljal tam nekih, so rekli, če jočem, pa so me še s čovna pol pripeljali avtomobila čez jezero, se rekel, če zadril zgane že za spomin. No in takrat je bilo leto zmaja, sem tega zmaja naredil, pa ker sem jaz zmaj, po horoskopu pa devica, sem mu pa šel naročil devico naredil pol. Mm-hmm. Tako da je komplet. No, super. To so take, se pravim. To je tringlo, to je hrast, to je marjevca, da to bi bila tam tiči svojo zgodbo. To je kača slučajno. Ja, leto kača. Kača, aha. Po kitajskem. Saj je, ja, kača pa še po kitajskem jezik ima tako ven. Ja. Skozi dol gre ta kača. Je pa tako, ne,
kjer so rojeno leto kače, na tiste lahko tudi luna vpliva, ne, kljub vsemu. Ne. Polna luna, pa oba krajca, ne, sta še pa pri kači. Svetljeno težko snemati, ker tako nadrana. Ampak kaj ste luno napravili s tem usnicami pa z nosom? Takače je čisto dobro. Prav tako postavljam, da se da po shoda tudi. Na kaj so pa te ta več oči, na vrstu vrata na tere. Pa tako je. To je ena krošna drevesa, ki je imel. To je ena površava. Eto, taka krošna bila skrb z... Površava jesen, ja, tole. Tole. Iz tega se to napravilo? Pod temi vejami je bilo to deblo, ne? Ker to je bilo se polno in ker te vejce rastejo, da se dolo pogne, ker cepljen bil drevo na površavo rast, ti da možnost teh horizontalnih povezav, ne? To je bilo takrat, ker se je pojavila ta gripa. Niso vedeli, kaj bo, ne? Plašiče ali ptiče ali kva je že bilo. Ptiče gripa, pa je ta apokaliptični jezdec začel trosek bolezni, spred so orkani, neurja. Zdaj smo še ene roke, ki nam kljub vsem neumnostem, ki jih počnemo, dajo možnost preživetja. Spodni so pa trije ženski vogali, svoboda, želja pa misel. Zemlja, vesolje pa materialni svet. Da sem premaknil, da imate mreložiti za limo. Ta drug del drena. A onga, kaj je tam? Zdaj onga, ja, tako samo obrnen je bilo. Kako je potem visoko bilo drevo, mislim deblo? To je bilo drevo, da je 15 metrov visoko, ogromno, neverjetno. Jaz ga še, nisem še... Te je pa mogel ogromno imeti sadež, mislim teh... Jaz sem videl še cvetočega. A ja? Pa me je pa prijatelj, ki me je prijatelj klical, je pa že hlod ležel na tleh in sem še s prikolico, pa sem pa ta dva hloda pripelil, pa še tele maske sem naredil za njegove, no, ki je bila veja to vdobila, ne. To pa res, a ste ga kdaj poslikali, kakšen je zgledal, niste? Drevesa nisem mogel, ker ga ni bilo več. Mislim, takrat, ko ste ga... Ne, takrat pa nisem, ker je... Da bi se mislil, da bo pa čez čas v vaših rokah. Vsaj parkrat na let sem gor v Radovec pri prijatelju, ki je tudi klesal, zdaj že pokojni, ampak to namisliš, da... To je recimo ena zgodba ene stare gospe, to je Tisa, ki me je klicala, da jo morajo posekati, pa da je navezana na noj in da bi rada imela občutek, da nek ta drevo še živi. In se pol napravili sveto družino. Ja, razmišljanje je o izvir za živetja, ne, tle, kde so tako. Uh-huh. A to pa, ko hodijo gor, ja, do svete ja, družine, ne? Tle imate, tle je angel, tle je zvezda, ne. Tle so trije krali, pol zad, tle gor. Mislim, to je tam. To je pa enkrat, ko sem klesal, in jaselce me pa je na majhni otrok mi je hodil, na punčka, pa kadar je prišla k meni, starši so sedeli za mizo na Mosejma gor od Krajna naprej, pa je prišla pa me pobožala očko. Pa sem pa rekel, no ne, bom pa ene take naredil, da imam naročil jaselce, pa očko v rok, ne. Pa tle obraz, ne. To je cipresa. No to ima, da recimo mimozo, ker ljudje mislijo, da je grmovje, pa tako drevo, ne, to kde bo. Pa se pol to ven skresal. Ja. Nekako pa pol tak not pridete na sredino. Tako kao zuni, sam, to je tist... Za te stenje, pol te dost dela, kot tak oblik. Ja, to je vse oblik. Treba vam zbit, ne. Vse ven zbit. Sam to, jaz ki jih učim, vidim, ne, to nisem prej nikoli razmišljal, da mora človek imeti trodimenzionalen vid prirojen. Da se tega nada naučiti. Ker mene sprašujejo, kako se mi recimo te figure izidejo, da mi ne zmanjka lesa, ne? Ja, se to je tisto, ja.
Sam to je čista podzavest. Ne? To imaš en občutek, ki ga imaš prirojenega. In me sprašujejo, kako bi to naredil, pa on naredil, pa če vidim, da nam vid, ne, je nemogoče, da skleše, ker ne gre. In to je recimo veja murve, bila so pa astrološka znamenja, devica, zmaj, pes, dvojčka, ribi sta tam odskot. Je pa, sem pa, a je dost svetlo, se da? Ja. Sem pa skozi, ko grem na Sveto goro, na razstavo, se tle peleva iz, ko imajo še te stare murve. V Črničah je, sem enkrat videl, da je bila veja odžagana. Pa sem je rekel, da je žena, pa praš, mogoče pa še kaj imajo. No, in je edin konc, ki ni bil za krušno peč, je bil, je gledal tle, do tle, pa je bil zažagan in je žaga crkrat not mogla, ne, da ni mogel prežagati. Da ni mogel prežagati. Z tega pa naredil. In je lepo prav prišla, ne? To je bilo tudi za onkologijo, letna rjena. Da imamo različne poti, kako pridemo do konca, ne. Da imamo domača marjeca, ki ima park, je barno zelo zanimljiv jaz tudi. No, to je divja češnja. Tisti ta prava češnja, to je lipa. Češnja, cepljena, to so različne. Ja, dobro, vrsti lepo v gori grejo. Ja, ja. Pa do najvišjega. Ja, ja. To je bilo zanimivo, ta prvo let, 2005, ko sem, mi dva mama hči, ki je za raka zbolela že pred osnovno šolo, ne. In se je trikrat ponovil in tako je ena taka ves ostaja, se še živa. Samo tisti, ki so jo rekli, da bo umrla, so še zdavni pokopan, ne. Pa je tako prišlo pol, da je bilo dan živet naprej, ne. In je, tako je tako ves prišla na onkologije. In takrat prvo let mi je župnik rekel, tisti njihov, je rekel, prav bomo videli, kakšna bo reakcija, ne. To še niso bili tako širok časi, ne. Ja, sem rekel, ja se, če ne, pa pokličte, pa prišel iskrat, no. Lani se mi je pa zgodil prvič, da mi je vratar, ki sem pridem zvečer, pripelem pa zvečer odpelem, pol po praznikih, da je generalni direktor naročil, da se mi zahvaljuje za to, da sem prinesel 10 let. Super. Spremembe, ne. No, pri murvi je to, ki jo klešeš, je oranžna, pol ti pa potemni, pa ta belina lesa ven udar. Samo ne posod, ne? Ja, tam, ki je, ne. Ker to je ta prehranjevalni del lesa, potem teče sok. Ta svetli del, to. To je prehranjevalni, potem teče sok. Recimo moja žena, če spomlad prime deblo drevesa, čuti ta utrip. To je tako, kot ti srce utripo. Jaz sem to sam enkrat v groblah, v prlipah teh ta starih, sem čutil, kako ti to niha, ne, kaj ti pogarjaj spredin, začne sokovi gor teč, ne. Ko se malo topli, ja, vreme. To teče potem. No, to je pa prijatelj silni del drevesa temen, ne. Sam zdajšnja drevesa pa ugotavljam, da sploh nosilnega dela več na tvorju, ker jim je predobr, ko ima pa več gnojila, vode, preveč vsega, ne. In to pa samo rast, pa sam... Samo šiba je gor. Samo šiba, ne. To pravim, da je tako, kot crkljan otrok. Nobene hrtenice na uspe tvoriti, ne. Tole sem recimo jih učil v cerknem maske delati, ki mi je zadnji, ki je maske delal, umrl. Pa sem rekel, jaz vas bom naučil delati, kako se maska nastane, ne. Ker oni imajo edini prvi v Sloveniji lesene maske. Evo, crklah. Še avtohtone. Crklah.
Cerkno, ne crkve. Ja. In tam so se poznala s tem, ki je zadnji diroj maske, pa so me potem kraten župan prosil, če bi jih hotel naučiti, kako se maske delajo. Ne? No in zdaj, če so posneli to, so oni, ne dvakrat so bili tle, pa enkrat, jaz sem bil pa ene tri dni dol, pa sem jim tako šest etap maske naredil doma, od začetka do končne, ne? Kako začneš, kako gre naprej. Ne? In zdaj pa imajo štirje že delajo, so me leta spolobili dol. Da bi prišli malo v kontrolo, če dobro delajo. Ne, tako, ker ja, tudi da vidite. Nasečanja, ne. Pa sem videl, da so kar dobro zastavljeno. Fajn je, da gre ta zgodovina naprej. Ne. Mm-hmm. Zdaj so še toliko sem jih uspel, se neko se ni nujno, da delate čist sam tiste maske, ki so bile včasih, ampak dajte še zdajšnje, po zdajšnjem načinu življenja dodati, ne. Laufarjem kaj, ne, kakšno. In mislim, zdaj delajo tudi za otroke laufarske maske, pa vse sorte, no, tako da je zelo dobro, šlo naprej. Diho, zdaj šla spati, pa mir. To so tako, se pravi, krpene zgodovine, kaj se ti prepleta. Tole, kar je tle spodi, je začel nastajati leta 2000, tle, kar je spod. Tukaj pa tam v onem prostoru. Ja, sem, to, kar je pritličil, ne, od leta 2000 naprej. Dobrih 15 let, mislim, ja. Slabih 15. Ja, toliko let sem trzim tudi mentor, ne, tako da... Po penzion sem odlet. Prej so pa te tabelke, ki so od zuni, stvari nastale, sem mislil med od zuni. Kot eno formo vivo, pa sem gotovo po 10 letih, če ne omaknem, da vse propaže, da ne bom če ostali. Ja, zaradi vlage pa. Kukaj kostanjevica, ne, se nima nobenih tipov več tistih to starih, ki so ta prvo nastali. Vse propaže. Jaz sem v Heliosu sprašal tehnološkega inženirja, pa v Belinki, pa na koncu, po vseh debatah sem prišel, pa sam do tega vprašanja se nikoli ni sam povejte. Če imate kakšen premaz za les, ki ne razpoka, so rekli, tist ga pa ni. Ker jaz sem gotovo, da skozi razpoke je pa les pivnik, vodo nasrka, noč se začne pa kuhati in les ostane tako dela mokas, čist prah, pod premazom. Dokler premaz drži, pa se sede pa pomedeš. Pa gotovo. In več, ne. To so take. Resnične zgodbe, no ta je bil 10 let tudi bil. Jedini, od tle not. Pa mu je noga šla, ne? Ja, se je mogli poštukati. Ja. To je od zunajnega vpliva, ne? Pa sem mu s kaučuklakom premazan, so mi svetali. Kaučuklak je skoraj naravna guma, ne? Črn je bilo vse. In sem bolj mogel komplet dol sklesa, da sem dol spravil tist kaučuk, da se do lesa prišlo spet. Sej si pridna, no, skupaj. Leta se nastajke, leta v koze, ne. Oj, kozica. To sem pa posredno se spoznal s Urško Žolnir, ki je še... Judoistka. Judoistka, ja. Mene je pa zanimal, kako če judoiste gledaš brez kimona, ki imajo roke pa noge, ne. Aha. In sem bolj to naredil in ugotoviš, da recimo ta par, ki se bori, na treh točkah stoji na tleh, vse druge je po zraku. Vse druge po zraku. Ja. To so me gor od Lukovce. Ki je enkrat prišla, pa so rekli, če predam, da bo za no, ampak sem rekel, to pa ne predajajo.
koliko bomo pa vzeli. Ali se rekel? Tako kako on. Ja, povhanja tega. Nima poštetni, tako da imam številke na kujde. Je malo težko šteti. Lahko so telovatke imele, ki so nas to se pripravljale za tekmovanje. Tako so se raztegovale pa. Ja. Je pa oče včas bil telovadni učitelj, pa sem šel enkrat gledat, kako počnejo. Pa so pa en konc take vinske trte, da je bilo glih. Glih ta prav. Ta prav, ja. Pa glih tudi fajn lepo zavita. Tle gor je lušt, ja. Je pa ulka tle gor, no tiste jasece so dobile v Ljubljana magistrat prvo nagrado takrat, ne, kjer ga leta. Pa so pa v publik človeškega srca, ne. No, to je pa simbolično srce. To sem pa... Ima luknjo skos. Ja, to je skleda. Skleda? To so me... To je družinska. To so me prosil. Na Veliko planino se nas povabil, ne? Pa, da bi nekaj pokazali, kaj so pastiri delali. Pa sem pa rekel, jaz take klasične sklede nam delal, pa sem tako naredil pol, ne? Da sta dva srca, ne? No, pa te... Pa še žlice, pa nože, lesteno. To so z tega drena, ne? A na oni strani še pa vilca lepo, ne? Ja, to je tako za obe, ne? A, lepo, lepo, evo. To pa pravim, da je za velika, pa majhna usta, ne? A, ja. No, super, evo. Se me ni dal. Pa tle imam eno iz... To imam recimo eno tako skledo z jabljane, ne? Tako, ko opice lovijo, če daš tle bombone, ne? Pa če gaš en bombon, lahko van vzameš, celo pjest pa nagre, ne? A ja, ker? Ja, ker opica tako zagrab in pravijo, da jih tako lovijo, ne? Aha. Tace ne more van vzeti, pa jo vjame lahko, ne? To je pa pol pretrjeno, tako da ne? Zadim, če se opica znajde, pa spusti, on pobegne. Ja, samo opica nas spusti, ne? Če je mi rekel, da bomo znam. To je... Ima taka simbolica skleda, blato je pa recimo les fige, ne? Tak bel. Tak bel pa tist letam, tist. Ta figa je pa padla, obe te dve padli zaradi kolesarske poti Umag Trst. Niso mogli po metra prestaviti, pa je drevo padel, zato. Pa lahko tisk se imel vozil fige jedlo cel let, ne. Tako pri nas, na primer, ne. A tudi? Ne, mislim, če kakšne cesto ali kaj delajo, baj to podred, ne da bi premaknuli, ali pa kakšne daljno vode pa to, ne. Se pravi, za pol metra se je šlo, pa bi ostala, ne. Zanimivo. Tiste dva, ki sta tam stanujeta, pa ki sta jo obrala, pa na mesec je tudi usadila, sta rekla, da jo prid posekati, ker drugač bo še plačvala sekajne, ne? Dobri so. Tako ga pa pritrdite, da je pregmul. Ja, da je toliko fiksiran, da lahko to klešem z patem, ne? A, super. To tako, da lahko, da je pod mir, če klešem. To sem je pa zgodil za ta nov dom starostnikov v Domžalah, ne. Sem jim posodil enega boga, ker sem imel kapelo, ne. Pa sem mu enega boga najel in sem imel prazno. Pa sem bolj rekel, posodil vam ga, sam bom prišel iskat ga, ne. No, pa se je pa tako zgodil, da so rekel, je pa sem jim povedal, ne, da imajo teh bogov čudo na sejmih starih, ne. Ja. So rekel, pa dejte, sej ni to toliko drago, da se ne vdal. Pa so rekel, ja, ampak jaz mi bi raj baš ga, ne. No, zelo sem pa rekel, če unga, če nazaj dobit, moram pa tega, kaj nesti. Tja, da.
Ker jaz ne, ne delam, ne delam na uro, ne delam za plačilo. Ker imam to izključno hobi program, takle sajne. Ter zem že 15 let hodim za stol, ne, tako da to. Takrat sem bil mal, mene so leta 2000, mene sem zdil trzen na Florijanov sejem prve, na prvo povabilo, da bi prišel na sejem, je bilo za trzen. Spomlad leta 2000 in takrat me je predsednica turističnega društva vprašala, če bi hotel kaj pokazati, ne, kako se to počne. Ja sem rekel, če te uspel prostor dobiti, jaz pridem enkrat na teden, pa se bo to dogajalo. No in tam se je zgodilo to, kar se mi zdi za nektere občine, zelo čudem, da je občina, pa turistično društvo, pa šola, da so tako skup stopili, da smo v šoli dobili učilnico tehničnega pouka za enkrat na teden za ston tudi. Ne? No, in enkrat smo imeli še delavnice malo za otroke, ker se sicer bojim za to, da se ne bi še nalezal, ne, ker to so le stvari. To so ostre stvari. Ja, zoprne so, če se zabodeš kam. Ne, pa pri otroku še to, da zmeri vse poleče. No, se lahko. Ja, zato zmeri zahtevam, da tolče kot letu, ne, ampak no, tako se je začelo v trzinu, pa so pa v Žalah. Če se ne par let, če bi hotel še v Dunjalah, sem rekel, da se pa, to se pa skoraj nasplača na tako mehno razdaljo na dveh krajih. Ne. Naj pridejo, kdor vedet, naj pride v Trzen. Pol tudi z Domžal hodijo v Trzen? Prosim? A pol tudi z Domžal v Trzen hodijo? Ja, z Domžal sta bila ene. Eden je zdaj ima toliko vnukov, da nima časa, drugač je prišel. Drugač pa je Domžal, v glavnem so iz Ljubljane pa z Gorenjske, od Jesenic zdaj hodijo v parkih Trzen. Pa iz tega ljubljanskega bazina, Primorci, Primorci so pa tudi rekli, če bi kdaj hotel dol prideti, jih nekaj, jim kaj pokazati. Sem pa rekel, to je pa za tok starega, ki sem jaz malo huda, ne, da se ti... Da bi se vozil tako davč. Ja, do Gorice voziš, zato da už tam dve ure učil, ne, ali pa da už... Pa prestar, no. Ampak dost sodelujemo, tako da... So že... En pridejo, če jih kaj zanima, pa jim pokažem, pa... Tako, no, da... Ker ši dodajo pol v cel Sloveniji. 15 let, ne. To je pa vse, kar imamo v rode, je tole. Imate pa tudi... A te, ko so tako zavite, te so zaročne, ali kaj? Tako je za odzad, ne? Da prideš, da na vtip klešeš dejansko, ne? Aha, zadaj, v sredinu lesa. Da lahko tako klešeš, ne? Ali pa če je lukna. Ne? Da tle not prideš. Aha, da... Je ravno tako leto, kot tu, ne? Krivina, sam kontra je kriv. Za sklečke, recimo, če je skledasta oblika, je pa ta oblika, ne. Drugač so pa, da lahko tako izdolbeš skledo, ne, recimo. Ja, pa to imate vse za to učit, ali delate tudi samo z roko? Z roko je skor nič. Vse na, kako pravite temu, bet ali kaj je to? Bat, ja. To je ne 40 let, če ta lukna, ne. 50 skoraj. A to, staro? Ja, to je. Pa tako se ga malo... Tako sem ga obrabil v 50-ih letih, ne. To je pa, ko začneš zateži, ne. To sem jih takrat naredil vsi. Skaj pa imate to? Jesem, jesem. A vsi so z jeseno? Te dva. To me pa je naredil, pa se vidite, kako je. Hitr se je. Taj pa še od očeta. Je pa en str.
Oče je tudi klesal ali kaj? Ne, od žene, oče je tudi imel enad leta, ampak nisem nikoli nobenega klesanga. A je oče v les nikoli klesal, ne? A je? No, pa je ta bat je njegov še, ne? Pa po mojega je še nek dobil, ker to ga on ni stolku, ne? Tak sem že tako ga dobil. Reljef, ne, obraze. Reljef, ja. Samo je pa dobro lesna lesna, da ne bi železni bat imel, ne? Ne, ne. Se ni dobro, mora lesen biti. Lesna les, probal sem gumo, ne zaradi trupota, pa ni ta prav udarc, ne morem. Aha, je premehko. Odskakuje ti, ne, ker udareš, ti odskoč. To se pa lepo prlima. Zdaj pa prlip bi to še šlo, ki je mehko, ne? Še imaš pa takšen trd les, recimo oljko ali pa kaj tacega, no ta pa telen je z oljke, ne. To so pa trš lesovi. No to je pa recimo jablana, ki je živela v času Preširna. Ta jablana. In je rasla v vrbi, domu Preširnovo. In so jo pred 2 letom posekali, pa je pa iz muzeja klicala, če bi hotel kaj narediti, da bi spomin na drevo ohranil. In sem potem pojoče obraze naredil, naslov imam pa zdravljica, ne? Da pojejo zdravljico. On bi pa naj kao Preširen bil tam noter. Ker so okrog in krog, ne. A to so vsi Preširni? Ne, to se pravi, pojejo zdravljico. Simbolično, ne. To je bila tako debela jablana, pa je padla čez en vikend. Nažalost so pa sam take zapolena nasekati, te reze naredili, da je bil sam kulobar. Ni padla na vikend, ampak čez ponedeljek. Ja, iz nedelja na ponedeljek, tako čez. No, to je tudi mimoza, ne. Tle dobite praktično v lesu, če figure v lese zagledate, ne, da jih vidite. Dobite čisto vse muskulaturo, ne? Prav tiste mišice, kak gre. Mišice, ja. In tam imaš lepotno piko na licu, ne? Aha, zanimivo. Izreden, ne? Na stegnu, no, češ, prsa itak niso problematične. Sam to en zmeri utrzim in rečem, če si oblikoval lepo, bojo te krogi lepi. Če pa te krogi imajo kakšne špice ali pa zobe, si pa ti faliv, ni les. Aha. Ne, ker nima lepe oblike. No, to pa včasih pride do tega, da me ljudje sprašujejo, zakaj pravzaprav klešem, ne. Je pa tle not obraz, ne, glava, da je oko, usta, nos. In muze in ideje klešejo okrog glave, toliko časa, da narediš tist, kaj moraš. Pa pa, kaj sklešeš, pa ugotoviš, da nova ideja prijez pa na istem, kaj prej. Fino. To je pa žena mi rekla, enkrat en objem nared, so imela pa leta s 50-letnico, sem pa to le pa sklesal. Za 50-letnico. A že poroka, ali kaj? Ja, ja. Smo mladi. Koliko je pa približna dela za eno taklo, recimo? To ur vam ne vem povedati, ker nekoli napišem ur. Bom vam pokazal, ko sem delal to za bistro, za muzej, ne? Je pa lažje povedati, ker so me prosili, če pišem ure. No, recimo, to je bil začetek, ne? Neš pes, pa hlod, ne? Je bil hrast. 5 metrov, pol je pa tole nastali iz tega hrasta, ne? Tako počasno nastaja, ne? To je pa pol nastali iz tega, no, taka simbolika drevesa, ki vod človeka ali pa ga mu pomaga preživeti. Zdaj imam pa pol še za otroke, da gor je na veverca pa sova. Pol je pa tle pod napuščem enkrat sonce po svetu, pa žena pravi ti, poglej kako, in je
In je do tega prišlo. Je barvo tako spremenil. Zahod sonca je tole naredil, ne? Da je not posvetil sredino. Aha. In se je takole začel barvat pol. Zanimivo. Pa to v muzeju, tam, ki imajo postavljen, so to skušali narediti s lučjo, pa se ni dal. Po pa samo sonce sam posveti, sonce. Pa samo napravi. Ja, to pa je bilo, ne. Tako, dobro. To me je en kustos v Jablah, ki sem klesal. Ne je, če bi hotel narediti nekaj za muzej, ki so preurejali gozdarsko delk, pa sem rekel, se je tako pozabil, pa bo toliko manil, pa bo mir, ne. Mm-hmm. Pa sem pa čez dva meseca začel premišljati, da kje vode otroke, pa jaz zelo veliko klešem v debla za to, da spomin na neko drevo ohranim. Pri meni imajo te stvari tudi zgodovino dreves noter, ne, v teh stvarih. In sem rekel, bi pa naredil en tak sem vsako simboliko, kako nam lahko v tistem čas, ko so mene prvič tukaj snemali, ne vem, da je tega leta, so v Slovengrad sprvo med drevesi naredili, tako da imajo ljudje svoja drevesa in da hodijo v tistem drevesem na sprehod. Ne. Uh-huh. Ta razmišljanje o drevesih, no in tako je do tega prišlo, da sem se pol odločil in tist dan, ko sem se jaz odločil, da bom sklesal, je on poklical po telefonu. Ta kustos, ne? Točno tist dan, pa se nisva nič prej slišala dva meseca. Ampak zjutri sem se odločil, da bom sklesal, no to je pa recimo, če ti drevo, če rečeš, kaj ti bo drevo povedal, ne? So ljudje, ki so imeli otroke, ti ljudje so tudi tle pa tle, no? To je vse v lesu, ne? To nič narejeno. In te ljudje so imeli psa, pa so imeli konje, pa saden vrt. Cela zgodovina družine je v tem kosu debla. Mm-hmm. Pod to jablano je moja žena še v vozičku ležala. A ja? Oče Milčinski, ta, ki je butalce napisal, je hodil sem na dopustu Lukovco. Pod to jablano, no, in to so take zgodovinske zadeve. Recimo ta nedelček hruške je pa vsado Finžgarjev oče. O, to je Saleškega. Ja, gor na Gorenskem je rasla ta hruška. So me tudi prosil, če nekaj naredim, pa če jim bom dal sliko, da bojo imel za spomin na drevo. To so take zgodze, no. To je pa recimo Ketina, Ketina Maze naredila, smučala v globus, ne? Uh-huh. Je ta zapis. Te list, cvetek tenoha, ne? Eno sem iskal les skor cel življenje. A ja? Da bi držal celega, ne? Da ga ne preznesel. Ker to vidim, da je čist tanko. Ja, ker je ta enak tenk pa krok je. Aha, hvala. Srečo. Jo, živele. No in potem sem je tle, imam eno srebrno cipreso in mi jo je podaril sneg. Eno zimo, pa sem rekel, pa z tega poskusu, no in je ratal, je ratal, da je vse za enega kosa, ne pa da ti ne razpoka. Sem kako pa... To niste pol, to se pa bolj na roke delali, ali se tudi z batom delali? Ja, to pa v rok, ne, to pa drugače, ne moj, kaj, drugače pa sigurnost. Ne, to pa v rok držiš, pa razlaš, ne. Pa to, ne, recimo, te sirhe. To je taka simbolika. Daj za razstave pirhov na svet gor, ponavad. In vi ste rekli, da za les tudi, ne? Ja. Ta spomin. Ja, na drevo. Da tudi drevo ima spomin, ne? Ja, drevo ima siguren spomin, ker jaz ravno, ko sem v ta dren klesal, nisem mogel ene trpkosti izraza
spremeniti. Pa imam različne tematike, tri, ne? Pa je zmeri imel nekaj, kar me je malo motil. Sam pa sem zvedel, da je ta drevo na drug stran, nasprot, gledal en področje pobojev. Ki so ljudi pobili, ne? In imam občutek, jaz pravim, drevo je, zapisuje dogodke, ki jih doživi. Enostavno se ni dal, čist druga tematika, pa pol, ko sem jih skup postavil, imajo eno podobnost, pa je čist druga razmišljanja v istem lesu. Klešeš pa, ampak najdeš eno sorodnost, ne, ki je obremenila drevo v njegove rasti. Ne, to so. No, to je tudi en del te lipe iz Blejskega otoka. Se vidi, kako je težko rasla, ta je odmrla zaradi lakote. Ker je Blejski otok je skala in je na tisti skali zelo malo zemlje in enostavno ni bilo hrane za drevo. Pa da vim, pa verjetno tudi ni ne vem, kva bilo. Ne, se pravim, vsega je malo. Pa je bila to tako debela lipa, ki je tam tisti obod, ne? Ampak je bila trdota te lipe v rangu, kaj s tem, no, recimo hruške ali pa enega hrasta ali nekaj, pa še barvno, lejte, lipa je drugač bela, ne? Zelo svetla, tle imate pa celo zgodovino dejansko težkega življenja noter v tem, ne? Tudi rjavo, pa rumeno, pa vse, ja. Tudi, ki po trdoti sploh ni primerljivo. No, lejte, ko smo se prej pogovarjali, sodobni orehi so takle, nimajo nobene črnine, ne. Ker bi bo še pa temen rata ves, ne. Ja, če je pa star orh, imate pa te beline čist malo. Imam tisto novo. Kar se mene tiče najlepši naš domač les, to je pa mandl. To so čist naravne barve lesa. A kje se ga pa dobil mandl? V škofijah je režel na njiv ta konc hloda. Pa imam tam prijatelje, pa sem rekel, če lahko vzamem za spomin. Da je videl, kakšen les je. Pa sta pa prišla pogledat. Sta pa rekla, kako sem vedel, da sta se imela, ki sta bila mlada, potem drevesem rada. Aha, je pa les povedal, ne? Ja, sem rekel, to je pa drevo sporočil, ne? Zato pa dosti krat pravijo, ne? Ko staro drevo, naprimer, podrejo ali pa kaj, ne? Da bi vedelo drevo govoriti, kaj vse se je dogajalo, bi malo si kaj povedal. To jaz verjamem, ne. To so neverjetno. A vam pa pol zgleda, da pa, ko klešete, kar samo leto spusti toliko not, da pol nekaj rata. To je tista ideja, ki te potegne, recimo, ne, ki klešeš. To je bil, vse pravim, to je bil v hlotu ljubju, ki sem začel klesati, pa ki odklešeš, pa vsak centimetr druga barva praktično, ne, tle, ta imel ta prehranjevali del kambija, imel še zelenkast, ne, sam tisti je pa te zelenkasta barva pa potemni v rjavo, pa, ne. Potem pa sem klesal, recimo, pa v mandl, ki je bil cepljen, je pa tole, lejte, kakšna razlika je to, ne. Zdaj pa je ten mandl, pa tako kot orh črnino, pa svetli del, ne. Ta je pa v kopru rasel, je pa prijatelj, da ga mora posekati, ker mi je prerasel vrt. Je pa tle temen v sredinu, krok je pa svetel, ne. Zanimivo. Pa round command, ne. Proti onemu, kak je on face temen. Ja, kak je razlike, ne. Vse tonsko vidiš barvo noter, ne. Ja, se vidi, ja. Tle je pa prahu gor tudi, ne. Moram spihati, kaj bom nosil s kompresora. To sem natankrat zan preširnil dan. Mari Bora gora prej.
če manj kaj od Preširna, pa sem pa rekel, no bom pa, sem pa povodnega moža naredil, ne, pa Lenčico. A Lenčico, Lenko, kak sta pre... ki vleče med dva... A je Urška. Ja, Urška, ne, Lenčica, ja. Urško, sta zaplesala. Ja, povodni mož. No, super, evo. Ogromno stvari. Ja, vse nabiramo. Kaj pa pol za razstave, zdaj, kaj imate že toliko tega, a vam do pove, kaj bi, na kjeru temu bi rad razstavo, pa pol si tu zberete te stvari, ali... Ja, te, kar se v teh božičnih razstav tiče, tisti imaš tematko nekako upredeljeno, ne? Da moraš nekaj enega akta dati na božično razstavo. Ja, to sigurno, da ne, ja. Ampak... Če imam pa tako, da imam kot samostojno razstavo, to sem v dvakrat na Vrhnik, ne, v kulturnem domu. Tam pa niso, kar sem jaz dal, so bili zadovoljeni, ni bilo nobenega, da bo oni zbirali, pa kaj ni bilo več. Vse teh razstav se je nabrali že, no, vse leto tle, ta lepok map je, so sam spomini na zahvale pa spomini in ta je tip map, tle. To pa je, ja. Ja, to je zgodovina tega pa raznih časopisnih priznanja pa... Ja, pa si tudi... Evidenco. Take časopise pa te krajevne, naprimer kak Slavnik, ja, pa Vorničan, pa Vrhničan, pa ja, to. Ja, če me kdo objavil, pa če dobim, ne. Aha. To je v kamen, ker recimo župan, ne, ki nam je podeljeval tiste priznanja, ki smo plesali gor. Ja, pa pol imate tudi ti prospekte za razstavo, plakate za razstavo tudi, ne? Ja, tist imam jaz svojo knjigo, tle dve knjigi sem izdal, eno spomin na očeta. To je bilo za spomin na očeta, ki je bil tiskar. Tole je pa... To mi je pa nekje sin sponzoriral, je pa, v glavnem je, kako je nastajala ta skulptura, tisti apokaliptičen jezdec, ne. No, to so ti. To je recimo... Sem rekel, da so tri ženski vogali misu, ne, misli potujejo lahko, ne, brez meja. Jaz sem pa še dodal in tako, da imam nekaj še zraven, da zviči sam to. Tako da. Drugač pa tist, ker se zrastal pa ponavad drug plakate pa vabila, pa to pa ni moja stvar. To. So ponavad drug. Tist, ki me povabijo. Jaz nekoli nisem razstavljal, da bi jaz želil razstavljati v nekem kraju, ampak glavno je tega preveč, tako da me drug vabijo, ne. Da moram malo, recimo, zdaj imamo v Rodnah na Gorenjskem, za čas Božjo, če na razstavo so me prosili pred dvemi leti, ne, da bom... Pa zdaj, koma bote imeli? Ja, med tem 20-tem je tudi ta, no. Mislim, da se da spogovoriti, no, tako da nas gleda, da se važiš ali pa kaj, ampak da imaš pač, da enostavno nagre, ne, moram biti na večjih krajih, kot kar sem živ, ne. To pa je, ja. Dobro. Simbolika srca, ne, pa poslujiš k srce okrog. Dobro, Marjan. Jaz te bom, okay. To pa veliko uspeha naprej. Jaz to pa še čim več... Jaz imam to za zabavo. Čim več lepih skulptur. Pravi, pa kako pravi, no, naj vam les še peče, kaj ja, morate z njega napraviti. Dokler bom lahko klesal, bom klesal, ne. Imam pa to za počitek, ne za delo, ne. Ne za delo, ja. Ja. Tako da vi ste pol eden redkih penzionistov, ka ima cajt. Ja, jaz imam zmeri cajt. Ker svak penzionist pa pravi, nimam cajt.